Komisarka, hvala za vaše prispevke. Točko pred vami smo govorili o prehranski varnosti in tudi o problemih, če takšni dokumenti, kot katerim danes govorimo, nimajo predhodne jasne presoje o tem, ali bodo povzročili prehransko varnost v kontekstu dovolj hrane in pa hrane, ki bo dostopna za ljudi. Sam mislim, da to manjka in brez tega enostavno nimamo pravice nadaljevati tega postopka. Po drugi strani mislim, da je ta pristop, da so pesticidi nekaj, kar je prepovedano, kar je nezaželjeno, po moje napačen, podobno bi lahko rekli za zdravila, v prevelikih odmerkih so prav tako strup, kot so pesticidi, vendar pa za zdravje ljudi in rastlin rabimo tudi pesticide. Kar se tiče stvari, ki nismo še omenili, so pa velika administrativna bremena. To, da bo morala država narediti register, v katerega bo vsak dan kmet vnašal, kaj počne, zakaj je uporabil pesticide, prinaša zmedo, strah pri kmetih in zaradi tega se bojim, da bo opuščanje kmetijske proizvodnje. Bodimo racionalni, da se nam ne zgodi energetski scenarij.